Ja sam se danas ustrašao da sam se svečano za isti dan smijenio da ti sam dobro če vam korek leti. Ok, lep dobro večer sem skupaj. Tele res čudoviti zimi, lepo pozdravljeni na Gorniškem večeru. Naš nasolični gost je pa Tadej Golob. Živjo, Tadej. Živjo. Ja, boš mogel še tele, evo, ali. Ja, živjo. Ampak so fini mikrofoni, tako da ne rabila čist noter. Tadej Golob, letnik 67, sicer tle sem napisala, nekaj komentiraj. Pa ni spustil. Eno leto sebe, ja. Se pravi, zdaj si level 51, ne? Se reče, da si 51 star, ampak si level 51. Tu nekje smo, ja. Tle smo napisala, da si sicer z Maribora v resnici iz Lenarta v Slovenskih Goricah. Tako da to sem rekel, ker bom pustil, ne? Ampak, ajde. Živi pa v Ljubljani. Novinar, pisatelj, urednik in alpinist. Tle smo tudi napisala, da si poročena, v resnici nisi, čeprav vem, poročena, ampak... Ja, ampak je bolj preprosto, prej mi to razložiš. Polento to uče. Za davkarijo pa za delovanje isto. Ja, itak. Tako da, oče dveh otrok, samostojni kulturni delavc. To ne vem, a gre skupaj ali ne, ampak ok. Član ličnega odseka železničar? Ne, ne več. Zadnjih nekaj let alpinističnega kluba Črna, Črna na Koroškem. Sem posel pa tole čist bluzi, ali? Ja, ne, sej, to je tehnični podatek. Pleza pa od leta 87, se pravi lani imel 30 letenco. Upravil številne plezalne vzpone v slovenskih in tujih gorah, med njimi tudi kar nekaj prvenstveni. Sodeloval je na 12 alpinističnih odpravah, med drugim Dovlagiri, dosegel vrh leta 98, potem Everest, na odpravi Ski Everest in z Davom Karničarjem leta 2000 tudi dosegel vrh. Potem pa Mava in hrib, ki ga boš ti izgovoril, Južna stena 2004. To je bolj za sampace, verjetno. Evo, za sampace, evo. Zdaj znamo si to bojati. Avtor knjig z Everesta leta 2000, autobiografija Peter Wilfan 2004. Wilfan te lepo pozdrav posti. Sem poskušal dobiti kakšne insajderske, pa ni imel same lepe besede in spomine, tako da nič nisem dobil. Zgodba iz prve roke, Zoran Predin leta 2008, Svinske nogice 2009, Zlati zob 2011, potem pa Kam je izginila Brina 2013, Ali bomo je 2014, Dajte Gogi v žogo, se pravi biografija od Gorana Dragiča leta 2015 in pa knjiga Jezero 2016. Prav se nam zdi, da je tako kot včeraj išla, ki je fajn živa. Ja, se je konc leta 2016 prišla v novembru, oktobra. Urednik revije za alpinizem, športno plezanje in trekking, Grif. To je bila ena sedemletno, jaz upam, da čudovito obdobje, o tem bova tudi kaj rekla danes. In pa seveda tudi avtor številnih pogovorov v reviji Playboy. Leta 2010 prejel nagrado Kresnik. Evo, toliko za vod. Zdaj pa, jaz sem tedaj prosil, da ste seveda tako kot običajno na začetku malo predstavil za enih 50 minut in je tako prijazen, da je ne par fotk prinesel in bo zdaj nas malo za ovod prpelo čez tole. Ja, jaz sem pač mislil, da če bomo o hribih govorili, to je težko, ne da bi vsaj malo pokazal, ne. In sem rekel, da bi enih 30 teh fotk imam. Danes popoldne sem se stavil skupaj, tako da bo njihovo zaporedje neke vrste presedenčene, tako za vas kot za me. Imam pa v glavi neko zgodbo, no, zdaj pa upam, da ustreza temu, kar bo letel na... A če smo ljuči v glasi? Ja, bomo probal, sam mislim, da nam je tale najene gospodična... Rečva v šlak. V šlak, da že prihajajo. Ti, kar daj je zmetljena. Ja, jaz sem, tako kot je Borut rekel, začel plezati pred 30 leti, nekako... Zmer sem čutil to afiniteto do skale, do kamna, tako preprosto rečem. Odraščal sem v Slovenskih Goricah, kjer tega ni, razen teh kakšnih šoder jamah, kot smo rekli, pa na gradbiščih, tam sem se zelo rad igral pa plezal po tistih novih skopanih jamah. Na morju recimo, mene ni morje dobro privlačilo kot obala zmeraj.
Bolj, ko sem leta 87, ko sem odslužil vojsko, prišel v Ljubljano, sem z avtobusa v Mostah opazil en plakat za alpinistični odsek železničar in sem se prijavil. Jaz sem mislil, da to nekako ni zame, da to samo neki polugoji delajo, ampak vse sem se prijavil. No. In tu je fotka z ene od mojih prvih plezarij. Jaz nisem začel plezati v naših borah, ampak v Grčiji, kamor smo šli takrat jeseni 87 ali pa 88, ne vem točno prvič. Potem smo pa kar nekaj časa redno hodili. To je meteora, konglomerat je kamnina, se pravi ti, po slovensko se reče, mislim, da sprimek. Ne? Zato, ker se ti kamnički prodniki tako sprimejo skupaj in je prav hecna plezarija. Po teh okroglih kamničkih plezaš in je pač zelo je estetična in estetska, no, in nepredvidljiva, ne, ker nikoli ne moreš vedeti, da ti bo ta kamenček ostal v roki. Ne. Zdaj vsi povezujejo plezanje in predvsem alpinizem z nekim trpljenjem in to je žal res. Ampak začel se ni tako zelo trpeče. Ne. Tam smo imeli tak fajn bazenček, pa tudi žurirali smo zelo in meni se ta alpinizem tak na začetku zelo priljubil. No. Potem seveda sem plezal v domačih gorah, ampak ta del bi spustil, ker bomo čez nekih 7 do 8 minut prišli do njega. Po tistem uvodnem delu, ko sem ga nekako sklenil z eno hudo nesrečo v špiku, po dveh letih plezanja sem si za svoj, mislim da 21. rojstni dan, sklenil dati eno darilo, bom preplezal severno steno špika. Končala se zlomljeno stegnenico, pa še z nekaterimi drugimi poškodbami. So me lepo zakrpali tam na Jesenicah. Po tistem sem pač, tisto je na nek način rešilo življenje. Ne? Ker do takrat sem mislil, da je pač treba biti samo dovolj pogumen, pa bože. Potem sem pa videl, da se moraš nekaterih stvari z glavo lotiti. No in bolj smo začeli pa tudi v tuje hribe hoditi, to je Monterosa, eden od najvišjih 4000-akov v Evropi, 4600 in nekaj je vrh. Tole, kar vidimo, ni glavni vrh, ki je Punta Nifeti, kjer stoji najvišja koča, čist na vrhu, v Evropi, 4555 metrov. In tu je ena lepa stena. Moja, ne moramo tako. Sem baš moro, tam pa ljučko spede. No, vse ni važno, v levem delu poteka ta smer. Z enim kolegom smo šla. To je ena taka zelo himalajska stena v Evropi, ne? Zelo visoka, 1400 metrov visoka, poleg tega čez ta ledenik, ki ga vidite, zelo tak čuden, marske Slovenci tu že poskusil, pa čest mi prišlo. Mi dva s Štefanom Mlinaričem, z enim kolegom takrat, sva šla to ponavljati eno prvenstveno smer enih naših, dveh za odseka alpinističnega, Bojana Počkara in še enega, ko so plezala zelo lepo smer. September je bil, mislim, da 3. september, če se ne motim, razmere so bile krasne. Lepo sva napredovala, imela sva že en bivak do te slike. No, pol je bila neka taka skalna stopnja, jaz sem to preplezal, dal dereze dol takrat. In ko sem prišel čez, sem gotovo, da ene dereze nimam. Ne? Tako da se je, kar je bilo do takrat neke vrste prijazna plezarija, se je sprevrglo eno matranje. Ampak ob 10. večer so potem dosegla tisto kočo in jaz svojo prvo višinsko bolezen sem tam bruhal na onih koči, se spomnim. In sem bil vesel, da sem nekak drug dan, čim se dan naredil, lahko zbežal v dolino. Ne. Potem sem imel to smolo, da sem v rani mladosti prebral knjigo o Aigerju, Beli pajek, pa še neki teh knjig o tej steni smrti. In sem takrat, ko sem bral, me en tak in taka groza me obšla, ker sem vedel, da v mesto steno na nek način moral poskusiti preplezati. Ne. Prvi sem šel v njo poleti enkrat in ugotovil, da poleti ni za hoditi noter, sploh zdaj v takih poletih, kot jih imamo, ki leteli tako dol, da se ne znate predstavljati. In ko so eni škoti čist krvali, mi pri abzajljali, sva šla tudi so plezalcem dol. Ne. Pa sem se vrnil čez eno leto po zimi z istim plezalcem, kot je bila prej v Monterosi. Zaplezala se vse eno neurje, ko se ena luknja naredila na en helikopter, potegne ven. In tako se je končal moj prvi Aiger, drugi Aiger. Potem so bili še enih par, do kratkega leta 99 nisem splezal. Ne. Tudi sem zamenil kar en kup soplezalcev, ker so se vsi že naveličali tega.
tega. Poznate s Tomažem Kumarjem, so bila eno leto, ampak takrat so bile ful slabe razmere, sneg je bil čist nepredelan in sva pač se z vrmi spustila nazaj. Ne. Jaz sem pol leta 99 splezal, pa pol še leta 2001 sem šel še enkrat z Gregorjem Lačnom. Tomaš je pa tudi zlej za steno enkrat kasneje z drugimi soplezalci. No, potem seveda sem si pa želel Himalajo spoznati in leta 94 sem šel prvič in se zaljubil v tiste kraje, tako da sem hodil pol vsako leto kar nekaj časa. Pač ta pokrajina čudovita riževa polja, pa ozadje štetisočanki, potem rododendromi, ki so rahlo drugačni kot pri nas, 20-30 metrov visoka drevesa. In kar nekaj časa sem hodil tako v majhnih skupinah, samih takih kot jaz, in zato plačeval ceno, večinoma z neuspehi. Potem sem se v leta 98 prijavil na eno kadrovsko odpravo, se pravi mladinsko, kao, čeprav sem že 31 let star, ampak v teh letih sem menda še mladinc pri alpinizmu. In naš cilj je bil do Olagiri, 8167 metrov visoka gora, to je severne strani slikana. In tole je 26. maja 1998 sem bil na vrhu, slikal je Dušan Polenik, desno je Janko Meglič iz Tržiča, levo sem jaz. Smo prišli trije na vrh takrat, fajn je bilo. Tako zgleda človek, ko pride dol, pol ure kasneje. Žal je ta slika pač malo žalostna, zato ker sem edini je še živ danes, levo in desno, Duš je umrl še isto leto v Tamarju, ki je plezal te slapove, ki zdaj itak ne zamrznejo več skor. Janko Meglič pa pred nekaj leti tam v Storšiču. Potem leta 2000 smo šli na Everest, to odpravo, na kateri je Davo Karničar poskušal smučati in tudi je smučal z vrha. Kar mene pri Everestu presenetilo je to, ko zelo veliko poslušamo o tem Everestu, kako je prenatrpan, kako je masovni turizem tam in pri tem čisto pozabimo, da je to čudovita gora. Ne? Mislim, prav tak lepa piramida pravilnih oblik. In zdaj jeseni, ko smo bili mi zaradi tega, ker je takrat več snega, ne? Ker monsun čez poletje nameče sneg gor, tudi nobenih odprav ni bilo. Ne? V bistvu samo eni korejci so bili, s katerimi se tako nismo mogli nič pogovarjati, pa mi ne. Tako zgleda v večernem soncu ta Everest, tisti desno je južni vrh, pa tisti greben s Hillarjevo stopno, pa glavni vrh. Ne? Zdaj, kar je najbolj tako strašljivo na Everestu, poleg pač višine in razsežnosti, je ta ledeni slab čisto na začetku, ki se non-stop podira in zelo nepredvidljivo podira, ne? Tako da ne veš točno, kdaj je najboljši hit ali po noči ali po dnevi. In na enem takih odpravi moraš tiči 4-5 krat čez njega in prav vsakično sem bil zelo vesel, ker sem prišel čez. Ne? To je pa slikano 9. oktobra leta 2000 na južnem vrhu Everesta, mislim, smo bili nekaj 6, 6:30, smo bili tam trije. To je Matej Flis na sliki, ki je še do danes, če se ne motim, najmlajši Slovenc na Everestu, 22 let ima takrat. Grega Lačen je bil, pa jasne. To je ena taka fajn fotka, ki ga naredi slonce, ne, ko vzide tam in projecira to vrh tega Everesta na ozadje. Jaz se spomnim, ko je to Grega Lačen slikal, da sem rekel, pa kaj to slika, še se to na sliki ne bo videlo, to sam mi vidimo. Ne, ne vem, zakaj sem mislil, da... ampak je lepo razdelen. In tisto v soncu je Čo Ojo, ne, še en 8000-ak. No, tole sem pa midla z Gregorjem Lačnem na vrhu, slikal je Matej Flis, kar mu bom do konca življenja zameril, ker je tako lepo odrezal vse. Ne. Ampak dobro, se po nekih gorah vidi, da gre se vrh. Tist greben v ozadju na levi, tista oster je pa ta nupce, z katerega je Johan, ne, padel dol. Ne. Tisto leto, ko smo bili mi tam, naj bi ga celo našli, ampak mi nismo videli ne, trupla nikoga. V glavnem, po tistem sem jaz mislil, da bom pa zdaj šele začel s himalajizmom, zdaj pa bom to neko prvo ligo prišel, naučil sem se višine, tehnično sem obvladal zadeve, ampak potem sem se mi rodila otroka in je bilo nekak mojega himalajizma za nekaj časa konc. Ne. Preprosto ugotovil sem, da nimam več tiste psihe, kot jo moš imeti. Ne. Ampak vseeno sem še poskušal, pol leta 2006 smo šli v Peru,
ker sem takrat delal za Playboy, sem se moral slikati še malo v tem skupaj. Šli smo na Tavlirahu, en tak čudovit 5700 metrov visok vrh in smo splezali vzhodno steno, na prvenstveno smer, ista posadka kot na Everestu, Flis, Lačen pa jaz. Je bilo zelo uspešna odprava in leta 2013, če se ne motim, sem šel pa z eno odpravo železničarsko v Kirgizijo, to državo nekdanjo republiko, del Sovjetske zveze. Mene je to tudi ena ljubših odprava, zato ker tako zelo drugačno, ne pa rohodiš. V Kirgiziji smo se pa s tem 8-tonskim, 3-osnim tovornjakom pripeljali v bazo, s tem, da smo v mesec za 3 dni se ustavili, ker je zasnežilo, pa je naš tale šofer pripeljal močvirje, ne, in smo se ustavili, pogrezno se je tovornjak do vsi noter. In pa smo, 2 dni smo ga kopali, dan in tretje jutro, zjutraj je potem speral, ker zemlja mečken se mrzla. Ampak je bilo fajn zato, ker smo se aklimatizirali, pa nobenih težav z višino. Ne. Zdaj pa, da se vrnemo v naše hribe, jaz sem zelo zgodaj, sem kar veliko plezal seveda po teh gorenskih koncih, tudi Kamniške Alpe, pa Logarska dolina, pa potem Triglav in te zadeve. Potem sem pa nekaj, ker nevez presenečen, sem zapeljal čez predel in naletel na tole. To je Kolitnica, se pravi od Loga pod Mangartom, tam levo je tista vasica Log pod Mangartom, potem je naprej dolina Kolitnice, levo gor je Mangart, desna je Jalovec, vmes je pa ta Kotova špica s Kotovim sedlom, če bi šli tam desno čest, bi prišli v Tamar. In ta Kotov, v te Kotovi špice sem preplezal prvo svojo prvenstveno, leta 1994, mož na kocki. Danes imam še ene 3 noter, predvsem pa je v tej dolini tole, ne, to je Loška stena, kakšnih 5 km široka, na tem najvišjem delu, kjer je ta Bricelk visoka več kot kilometr in zadnjih 20 let sem v bistvu bolj ali manj hodil sem. In zdaj, seveda na začetku sem celo več plezal skalnih smeritev noter, ne, čeprav Loška stena velja bolj za zimsko stvar. Tole je staro nek 2 leti ali 3, ena prvenstvena smer v desnem delu Loške stene. Ampak ker je zdaj zima, pa bi vam raj pokazal nek par zimskih posnetkov. In sicer z ene smeri, ki nam ni uspela, ne, tako da še čaka, da bomo splezali, je pa problem, ki zahteva odlične razmere. Ne. Popolnoma predelan trd sneg led in tega zadnje časa, ker nekako ni. Ne. V glavnem, tako je zgledal, to je nekje tam skoraj v enem delu stene, kjer je zelo visoka. Ne. Smo eno linijo ugotovili, kjer bi lahko šlo, od spodaj v nekem takem žlebu, potem je treba okrog enega roba iti in da prideš v eno tako sistem enih sten, razčlen, ki pelajo proti vrhu. Ne. Zelo napično vse skupaj. Pa možnosti varovanja so pa v bistvu samo v tem snegu pa ledu, tako da mora biti res fajn predelan. Ne. Mi smo se matrali cel dan gor, smo prišli do konca tega snežno-lednega dela v eno votlino. Tu smo prespali in ker takrat, to je bilo par let nazaj, jaz pa noben od mojih kolegov v bistvu ni znal tulat, to se pravi plezati cepini po skalah, to je ena disciplina, ki je precej nova, no. Tudi lednega orodja nismo imeli pravega. Ne. Ta pravih cepino smo potem naslednji dan se vrnili nazaj. Zdaj, kako to zgleda, vidite, ne, tiste z lednimi vijaki zavrtaš ene luknice noter v skalo, napele 4 štrikce in potem se spuščaš po tistem ledu. Zelo grozljivo je, no, spod je pa tam enih 800 metrov prepada, ne. Ampak smo prišli dol, pardon, zdaj pa, da ne končal tega svojega prikazovanja, kak silen frajer sem z neuspehom. Ena še novejša stvar, to je pa staro leta 2014, sva šla s kolegom plezati v Rombon, ki je tam blizu, ki je bila 100. obletnica prve svetovne vojne in prav, ko sva splezala, sva dala Soška fronta ime. Čeprav sem še kasneje se spomnil, da je Soška fronta 2015 stolet, ne, ampak se ni važno. Tudi zato, ker je tako zelo letelo po nama, ne, ker je bila že začetek marca, vse se je že bolj ali manj topilo. Zdaj takole zgleda v Kolitnici, Možnici in tam okrog, ker ni nekih mostov, ne, moš poiskati pot čez vodo, potem dostop čez te plaznice in to. Mislim, šla sva pogledati, sva rekla si tako, da tako ne bo, pretoplo je, greva do stene, pa v bovc na kavo.
Ampak potem je kar nekako šlo, no, edin, kar so bili ti plaziči pršnega snega, problem pa sem bil čist mokar že, malo ko so začela. Ne. Kot vidite, se je ledno urodje spremenilo, tudi ledne cepine. Plezanje je bilo ves čas napeto, tudi lepo, ampak kar težko. No. Vmej sva morala tudi čez skalo in tako čez te skalne previse in do večera sva prišla v neko plitvo votlino, ki zgleda na te fotografije lepša, kot je bila v resnici, ki sploh ni imela ravnega dna. Ker so bila optimistična, zjutraj niso vzela nobenih spalnih vreč in česa, potem so čist premočena, morala počakati, da se je zdanilo. In naslednji dan smo ugotovili, da so v bistvu 60 metrov pod vrhom in da niti ni tako zelo težko bilo priti ven. Tako pa izgleda ta zadeva. Ne. No, zdaj pa sam še ena fotka, predim gremo na knjiga, kamor kaj bomo šli. Kot je kolega nesramno povedal, sem star 50 let. Ne. In potem me vsi predstavljajo kot nekdanjega alpinista. Ne. In zdaj sem se dan sprav potrudil in sem našel fotko. Tole. Fotka je stara. Ne. Predstavljajte si, da ga je neopična. No. Stara je pa en teden, tako je to iz Loške stene, ko sem z enim kolegom pred dobrim tednom dni preplezala eno prvenstveno smer. Dala sva ime dolga pot domov. To bo zato, ker prišla sva ob 6 zvečer na vrh. In potem bi morala iti po enem grbenu še na en glavni vrh in od tam sem poznal pot v dolino, ki je dolga, sicer traja 5 ur. Ampak sem rekel, gledaj, sej, bova midva tule po nekem drugem grbenu šla dole na ravnost, pa bova že upzajlala pa to, da te skrajšam zgodbo, njemu je crknila luč in so prišla po 12 urah ob 6:30 zjutraj do asfalta, do civilizacije. Ne? Zato sva pol dala tako ime. In to je zdaj to, zdaj pa gremo na bo kolega povedal, kako. Ja, neč, hvala za tale impresivan uvod, ne. Ampak v bistvu tvoj otroški ali pa mladinski šport je bil pa fuzbal, če sem prav razumel, ne? Ja, jaz sem imel eno obdobje, ko je bil nogomet, ko smo igrali, pol do neki košarka zelo, ampak sem enkrat klical tega Maribor Brnik, kako je z opisom, pa so rekli, koliko sem visok, po telefonu sem povedal, pa smo opravili, ne. To je bil čas, ko še ni bilo teh bekov nizkih, ne, hitrih. Ne. Sej, jaz nisem hiter, tako da so mi naredili uslugo. Potem sem pa treniral nogomet pri Mariboru Brniku, recimo s to generacijo Marka Sinovnoviča, ki je bil kasneje golman, reprezentance, tudi kapetan. Ampak sem nehal, ko se mi je ta pojavila ta neka kratkovidnost, ker takrat sam nekak nisem znal rešiti, več, da bi se te leče nabavil, tudi ni bilo tega toliko. Ne. Ampak spet, glede na to, da nisem bil prav hiter, kar je nek skoraj predpogoj za nogomet, je bilo tudi vredo, da sem nehal. Ne. Mm-hmm. Potem sem šel pa v Ljubljano, potem sem pa že povedal zgodbo. Ne, kako sem tako da prej kišnjega družinskih hribov pa tako naprej ni bilo? Jaz sem imel starega očeta, ki je bil navdušen planinc, ne. To pred vojna pa po vojna veliko hode. On me je peljal recimo Rogarsko dolino in me je vprašal, če vaj na Brano, na Kamničko sedlo. Jaz sem seveda izbral Brano in pa se še prav nesramno zgrešila pot, ampak sem se nekako prikotalila gor. To je bil moj 2000-ak, potem je bilo pa še to planinsko društvo v Lenartu, s katerim smo šli recimo na Peco. Ne, pa take zadeve. Rado, ko to se spomnim. Da bi pa kaj je tako plezalskega, to pa ne. In pol v bistvu pa hribi, kot si rekel, Meteora, najprej Grčija. Ja. In pol... Jaz sem, mi smo šli, ali še zmer tudi po Grčiji nisem vedel, ali jaz sem za to ali ne. Ne. Pa si šel zaradi Punske ali kaj? Ne, mislim, strašno, ne, niti ne. Mislim, seveda, ne, vse, kar delamo tudi zaradi tega, ampak ne, osnova je bila, res me je vleklo to, ne, ampak mene je bilo recimo strah višine, ne, mislim, strah, ni bila to nek paničen strah, ampak če sem pogledal, kje da mi ni bila najbolj prijetna, da to, ne. Nisem vedel, da sem jaz kvalificiran za to ali ne, ne. In potem smo bili, enkrat smo šli v Krmo, v Kovinarsko bajto pod Debelo pečjo. In to so bili še časi, to je bilo, moralo biti leta 87, ko ni bilo teh vremenskih, ali šel si v hribe čez vikend, potem si pa sedaj pogledal, pa ne, če je deževalo, si pa v črnišče.
No, mi smo prišli v petek, je na polno deževalo, v soboto je na polno deževalo, v nedeljo pa ni več na polno, ampak tako pomale. Ne. In potem smo šli vsem pod steno in se nas je usmililo in je za tistih par ur nehal deževati. In ko smo šli dol, se je spet na polno vlilo. Uh-huh. Ampak jaz sem že v tisti steni, ko sem prišel na vrh, sem vedel, da je to to. Si padel noter. Ja, imel sem, mislim, veš, take začetniške, neumne, recimo, so neki ptički žvižgali okrog. Kamenje je letelo, sem se mislil, da se ptiči v glavi. Ampak, ko sem prišel na vrh, sem tudi že svoj prvi raztežaj naprej splezal, tako da jaz nimam nobene smeri v življenju, ki bi jo plezal kot drugi. Ne. Mm-hmm. Razen kaj, da sem bil kaj poškodovan ali kaj tako. Ampak, drugač, nikoli nisem tako, kaj dan začne obrniti. Kdo je bil po tvojim šluka, recimo? Pa to so bili neki tam ljudje z Ferajna, ne, mm-hmm. z Oceka, starejši, pa zanimivi. Recimo, se spomnim se enega, ko smo šli v Grčijo plezat, s tako staro delo vrh sem, ne, pa bil danes ljudje z grozo oddali od sebe. Ne. Pa so s tem Silvom je bilo mesto plezala, jaz neko Silvo, no, jaz naprej plezam, ljubil, ni problema, mislim. Sem jo fajn zdelal. In potem so šla neko smer, ki je bila štirka, ampak mi sem imela pa neko šestico, šest minus, nekaj takega. In jaz se tam zvalim, nesramno. Ne. Zdaj pa v Grčiji te smeri so bile preplezane od spodaj, se pravi, da niso bili svedri tam, kjer bi čovk najbolj nucen, ampak tam, kjer je lahko stal pa vrtal. Ne. In je od spodaj zavrtal, jaz pa sem padel na vrh in sem nesramno priletel na porožno ploščo, bil cel krval. In še preden sem se ustavil, da mi si bo rekel, a mečke, bo levo, boš morda videti. Mislim, take so plezalce sem dal. Ampak kako pa v bistvu, kako pa potem si izbiral še naprej so plezalce? Kaj je tist, kar res naredi so plezalca? Reš log za eno, ki ni sprijatel, recimo plezalce? To se je zelo spreminja. Jaz na začetku nisem bil izbiršen, ker sem bil tom zelo zamerovan v teh ribah, ne smer, mi je bilo skoraj vseeno, čeprav ne, ne, vseeno iščeš neke sorodne duše, ampak takrat mi je bil mnogo bolj, mnogo manj izbirčen kot danes, ne. Sem se spomnim, da, a veš, to so zelo neke močne emocije, zelo sem bil frustriran, če nisem kaj zlezen, zato jaz se spomnim, da, ko sva z enim, sva splezala pic Badile na meji med Švico in Italijo, ta čudovita stena, čudovitega granita, pa sva šla pa še v Dolomite, da bova splezala tam Čileto, južno steno Čilete, in je on pač zajebal, ker je zaspal. Ne. On je bil zadolžen za uro in sva zjutraj zaspala in zamudila in ker sva šla noter, sva ugotovila, da ne bo šlo. In jaz nisem govoril z njim do Ljubljane. Mislim, nisem mogel, toliko sem bil, ne. Ampak, ko so naj zajegerja potegnili, recimo s tem Stevotom, so bila štiri noči so bila noter, pri minus 20, nekoliko je bilo, pa so naj ven potegnili in spala seveda, nisva pri tistih minus 20 in ko sem se usedel v avto, jugo, to sem samo toliko jezen, da sem šusel odpeljal iz Grindelwalda do Ljubljane. Sploh nobene potrebe potem, da bi spal karkoli. To je jezo še gojiš? Ne, zdaj ti bom povedal, še eno zanimivo, kar se tega tiče. Ne. Zdaj se moram odmakniti, ali potem sva s tem Dušanom Polenikom, mojim takoljšim kolegom, pol, žalostno končal, sva ta ajger napadala in z njim sem ga tudi splezal. Sva eno leto preden sva ga zlezla, stopila v nekih slabih razmerah, dva dni sva se matrala dol, potem je zasnežilo in sva se en dan, dva dni še prebijala dol, totalnim snežem netežem, se vlada zelo vesela, sva pošla ven. In ko sva sva pošla ven po štirih podobnih dnevih, neprespanih, pa še, ko sva štartala z Ljubljane, sva šla v polnoči, jaz sem takrat delal na RTV Slovenija, vodil tista športni poročila, ko sva se sedel v avtu, direkt v Grindelwald in direkt v steno. No. V glavnem, ko sva prišla do avta, sva morala iti nazaj zaradi služb moje in njegove. In to je bilo pa grozno, takrat sem pa bil zaspan. Ne. Što se peleš, prihaja ovink in veš, da prihaja ovink in avto gre naravnost. In tvoji refleksi niso. Ne. Potem jaz njemu dal avto, je zaspal takoj in se zbudim nekje na avtocesti v Avstriji, 120 na uro, prvo sem videl, takole imel glavo. In mene je bila pa najbolj grozna grupa, da se jaz nisem mogel do konca zbuditi, da bi ga ustal in sem vedel, da bom zaspal nazaj in da je to verjetno zadnje, kar je. Ne. Ampak pol sem zaspal in zgleda nekako uspel. Kar se tiče pa te jeze, je pa v nekem momentu, če hočeš dolgo in srečno živeti, pa
plezati, recimo, nehaš kuriti na frustracije in začneš plezati z veseljem. Ne? To seveda, to je tako vojni zvest, dark side, dark power, pa ona, ne, bela magija. Bela je bolj šok, ne. Traja pa dlje, ne. Zato zdaj, recimo, zim je skoraj vseeno, če zlezem, ne. Sam da gremo, pa da tam, da te spet malo zelje naštanto, pa da te malo fajn, pa ni pa isto, kot prej, ko sem moral. Ampak rekel si, da si že od začetka naprej lezel, pa to, se ti je stena odpirala, se dobro znajdeš, kar se orientacije tiče, pa to? Ja, jaz mislim, da to pride z motivacijo, ne. Jaz sem nekako vedno sem si želel, če si kreativ, jaz mislim, da polno imaš željo po plezanju prvenstva. S tem, da sem velik, jaz sem od leta 87 do 94 plezal samo po nove usmeri, ne. Recimo po 50 smeri na leto, ne. Tako da sem imel nekih 300-400 smeri preplezanih, že prednji sem sploh prvo svojo splezal, ne. Meni je hecno, ker opažam, da meni se zdelo, da to vsak alpinist ima, ne, ampak vidim, da nimajo, ne. So me že sprašovali, pa kje vidiš to linijo? Mislim, kako ne vidiš vse, ne. Pred tabo. Ja, sem tam, ne. Ki bi govan skladil Tomo Vip, ne, Tomo se je zelo intenzivno ukvarjal z Klementom Jugom, ne. In eno najbolj takih njegovih spoznanj je pravzaprav to, ker je Tomo sledil njegovim dnevnikom in dnevniškim zapisom, ne. Vse je popisano od dneva do dneva. Tistih 3 letih, kaj je on plezal, ne, je do on vsega 40 do 50 dni samo ukvarjal, ne. Ja. Tako da ni imel, ne, baš neke kilometrine in tako naprej, ne. Vse to te zna tudi stati, ne, njega je, ne. Zdaj, kar je zanimivo, ko govorimo o prvenstvenih, pa to on je umrl temu, kar se zdaj Jugo Steber reče. Mene je vedno čudilo, kako pri tisti široki triglavski stene, ne, in pri tem, ker je bilo vse prosto takrat, si je zbral nekaj najbolj brezvestega, no, tam ni nobene razšlembe, tam je tja pa ešte java jaz ne bi šel, recimo. Tam pa ne bi videl nič. Tam ne bi bil lek v prvenstvu. Ne, ne bi. Kjer nekje je tam. Zdaj, si pol, Tina Maze recimo tudi pravi, da je seveda, rekel, jeza lahko tudi zelo produktivna. Ne? Si pri plezanju zelo skoncentriran na zgodbo, si zelo sredotočen? Načeloma, ne za blodnik je pisal temu poti. Ne, da, da še pri ljubljenju žensko, mislim, da je tako rekel, ni take zbranosti. Zdaj, seveda moraš biti zbran. Sam jaz nikoli nisem imel tega luksusa, da bi v življenju samo na alpinizem mislil. In potem imaš čudne, ne, se prej sem omenil to, da je bilo treba v službo iti, ne, veš, da bi zlezli nekaj, kar mogoče nikoli življenje ne bom, smo obzaljali zato, ker se nekomu modilo, ne, ali meni, ali se nekomu. Recimo zdaj, ko sem plezal to, ko sem zadnjo sliko od naroga na glavo postavljeno pokazal, sem ves čas mislil, da moram poklicati nekoga, Zvoneta Šerugo, ki je lansiral neko novo revijo, ker sem jaz en intervju z njo te revije naredil in sem obljubil, da pride na predstavitev tega, ne, ki je bila v 5 v Ljubljani. Jaz sem bil pa v 5:30 na vrh tega, ne, do 7:30 naslednji dan v dolini. Ne. In to seveda ni taka zbranost, kot bi si jo človek želel. In, a veš, se ti zgodi tudi, da plezaš kakor raztežaj, ko je dejansko moraš misliti sam na to, kako ja boš prijeval, kaj boš cepino naredil, pa ti gre po glavi, koga mora zdaj poklicati. Pa, tako da, ja. Pa se pri pisanju tudi uspeš tako skup spraviti in čist fokusirati na zgodbo, ali moraš misliti zelo podobno, zonanje držlaje, pa to? Zelo podobno, je. In pri pisanju in pri alpinizmu je se užitek pojavi, kaj nehaš, ne. Tako da, to je oboje trdo delo in garanje in trpljenje, ne. Tako da, jaz, ko pišem, se zberem za, recimo, 10-15 minut, prostanem, grem neki hladilnik iskrat, pa spet 10 minut, pa grem pa psa pobožam, a veš, to je, če se to snemam, je zelo smešno zbiramo. Bi rekel, da imaš hladilnik prazen, se mi zdi. Ja, sej se trudim, jaz te neke stvari brez zapusa. Za kriminalko, ne, si v številnih pogovorih tudi povedal, ne, da si se zelo trudil za verodostojnost in da mora vse stvari klapati in tako naprej, ne. Kaj pa se mora v hribih ujeti? Kaj mora biti tist, ki mora biti res pošlihtano in tako?
mar se kaj ogromno stvari se mora vjeti. Recimo, mi smo letos s temi kolegi, ki ste jih zdaj nekako, ko smo se združili v eno tako plezalsko društvo, trije smo, najbolj se mora vjeti to, da enega Krišne boli, kar ima tukaj skrbi. Pa se mora vjeti, da ima on čas, pa jaz čas, pa tretji čas, ali vse dva, da imate čas. Potem pa recimo smo se letos zaobljubili, da bomo začeli hoditi gledati te razmere že decembra. Ne. Ker kaj se zgodi? Ti moraš svojo glavo spraviti v red, ne. Spoh, če ne, ni. Če je alpinizem samo majhen del tvojega življenja. Že, ne. In recimo meni se dogaja to, da tam decembra rabim 2 ure, da spakiram ruzak. To naredim prvič, zahteva 2 ure, da vso to opremo poiščem, da vidim kaj, pa kako, pa kaj sploh imam. Naslednjič je pa to pol v 15 minutah, ne veš, ampak to moraš, vse te stvari se morajo ujeti, predvsem pa vsaj pri meni, pa vidim, da pri mojih kolegih pa tudi se mora pa ta psiha nekako strokovni izraz, da se moraš napsihirati. Mm-hmm. Ali ti greš prvič v smer, pa te vse zmoti, ne. Prvič greš že s tem v glavi, da boš obrnil, ne, pri prvenstvu. Pa drugič, tretjič, četrtič, pa koliko, ko že vsi nekak ti izgovori, veš, da so izgovori, ne, po pa stisneš in splezaš. Ne. Tako da od vseh teh prvenstvenih zimskih, ki sem jih jaz splezal v Loški steni, zdaj mislim, jih imam nek 7, poprečje mislim, da sem četrtič in došel uspešno. Kar je za marsikoga je to nepredstavljivo počasi in ni vredno truda, ne, ampak... Tako da ta Loška stena bo zdaj počasi premenovala v golobnjak. Ne, se jaz jo drugaj, jaz sem jo nehal oglašovati. Ne. Jaz tudi te smeri nazadnje, ki sem splezal, nisem nekjer opisal, zato ker danes obstaja ta internetni alpinizem, ljudje preberajo na internetu, pol horde tja. Vse Loška stena sreči iza Bogala, pa ne hodijo tako. Ampak sem se malo krivega počutil, ko tam leto 97, ko sem prvo smer splezal, sem to, wow, ne. In pol je bilo, pol nas je bilo po 30 tam, ne, od spodi, gostili, lokali. Ne. To je trajalo nekaj let, zdaj sem splecal. Ampak je bil Avo Železničar, bi rekel, toliko ustvarjalno, da te je furo napravil? Ja, Avo Železničar. Dobra klima in ko? Avo Železničar je bil tisem času, ko sem jaz prišel, je bil najbolj ustvarjalen, pa tudi eden najboljših alpinističnih odsekov. To je bilo kratko obdobje, ko so se bolj vsi pobili. Vsi ti, ki so naprej tera, to so dejansko, mi smo, Vanjo Forlan, Bojan Počkar, Zvone Požga je zgubil prste na nogah in rokah na K2-ju. Žiga Petrič. Žiga Petrič, s katerim sem moj dolgo leta so prezavci, isto z Bojanom Počkarjem. Je pa bil član tega ferajna, tudi sedanji prvak SDS? Ja, ampak jaz ga nikoli nisem srečal. On je bil na nek način pred mano. Ko se pa nek Henrik Tuma ali kam so šli. Ja, nekje si napisal, rekel, da je skupna lastnost alpinistov, da se veselijo življenja in da vedo, da ga lahko izgubijo, zato ga tudi bolj cenijo. Zdaj, če so malo aktualno v povezavi s to tvojo kriminalko jezero, kdo je pa najpogostejši morilc v hribih? Podcenevanje. To veš, problem alpinizma je, da moraš biti nenehno popolnoma zbran. Ne? Zdaj recimo ta moj kolega Dušan Polenik, on je umrl pred plezanjem desnega slapu v Tamarju. S tem, da je eno uro pred tem Gregu Lačno, s katerim sta plezala, rekel, da sem v mesu bil, zato ker se mi cvikeri zameglijo v teh lednih slapovih. Jaz sem se bolj navadil plezati brez očal, kot bi gledal itak, tisti meter naprej, dost dobro vidim. Ampak umrl je zato, ker je ta desni slap od Amara recimo ima 10 metrsko ali pa še to ne, navtično, tako svečo, potem se pa vlekne noter in je proti vrhu, proti gozdu, je vedno bolj položno in on je padal čez vrha, ne. Ker se mu je budilo na pir, da ima še ta slapek zlez, pa gremo na pivo. In zelo veliko alpinistov umre v teh lažjih smerih. Jaz zato bom mesel navadil, da nikoli si na vrhu smeri, pa gore ne čestitam. Jaz vedno rečem, da tam, ki bo pisalo časopisih, da smo morali prometne nesreči, tam si lahko čestitamo. Če bo pa prej, ne, pri sestopu, ne, dokaj nismo na ravnem, se ne dam roke. Čisti iz teh nekih... Pa tudi zelo odkrito poveš, da so te vse te smrti kar prizemljile ali pa
rekel, da si kar dolg cajt rabil, da si se sestavil in potem šel naprej. Mislim, mene najbolj, najbolj me je strah spravljeno, ko ste se mi otroka rodila. Uh-huh. Takrat jaz, do takrat sem jaz hodil v Himalaju, da sem lahko recimo nekako v glavi obračunal s tem, da tveganje sicer je, ampak da je, če bi damo odstotke, tako majhno, da imam dost dobre šanse, da pridem cel nazaj. Ne? In mi je bilo to sprejemljivo. Ne? Potem sem bil pa recimo pod Žanu, sva šla s tem Gregom Lačnem, spravila sva komi ta denar skupaj, ogromno denar je bilo treba. Jaz sem se sposobil od takrat punce in še sedaj punce, čeprav govorim, da žena. 1 milijon takratnih tolarev, ki jih nikoli nisem vrnil, kar je bilo 10 000 mark danes, evrov. In ko sem ko na helikopter odložil tam, še to bilo, da nisva šla, ker bila res državljanska vojna, takrat v Nepalu smo morali one upornike preleteti. In ko sem pristal tam in gledal okrog tisto Kanchenjungo in Žanu in sem gledal, da je tam Bergant umrl, da je umrla Mariča Franter, ki sem jo poznal, pa Jože Rozman, da sta tam umrla Bojan Počkar, pa Žiga Petrič, s katerimi smo plezali skupaj. In se je vsako noč podirali tisti serake in ko sem tiste odstotke v glavi poskušal nekako narediti sprejemljive, doma sem imel pa 5 mesecev staro. Pač starega otroka ni šlo skupaj. Uh-huh. In sem rekel, glej, Grega, jaz preprosto ne morem. In potem sem niti poskusila s tem, da je bila stena takrat, mislim, da je vredi, da nisva nekaj. Se je tako valilo, so se neki plazovi čez, da je bilo, ne bi bila danes več živa. So te na frajno zaradi tega, ki je požaral to? Ali... Ne. So znali sprejeti tudi, da rekel, ta moški koraz in to? Glej, tako pri športu, v življenju, pri knjigah štejem samo uspeh. Če si napisal eno dobro knjigo, si super stvar, ne vem. Pa če je 10 slabih, kaj pa. Je Everest res najvišji hrib? Jo, misliš v metrih, ali? Tako, v različnih pomenih. Everest je čudovita gora, res. Sploh, ko imaš v glavi to zgodovino, pa na ta način, na kakšnega smo ga mi doživljali, ko smo bili res sami gor, mi smo bili trije na vrhu, benga nikjer. Tudi si rekel tako, ne, stali smo na vrhu Everesta, se smejali, tolkli po rameni in ves kurčev svet je ležal pod nami. Ne? Ja, to sem mnogo učitelj, kako, a veš, sem lahko ta stavk napisal, stav Marko Cankovič med njimi. In vse, kar mi je prišlo na pamet, je to, ne, pej gor, pa bo živo, kaj je krivo na pamet. Hodil sem pač povedal, tam gor bolj nič drugega ni bilo, ni bilo važno. Pa se da začutiti tako, ker recimo tudi v naših ribih, dejansko čas začutiš prvo pristopnike, vidiš, kako so se stvari odpirale in tako. Si kle čutil recimo kakšnega Hillaryja, kakšne te stare zgodbe? Veš, kaj sem čutil, to so, tam gor je, po eni strani imaš, preprosto to dela sam sabo in da ukranjaš te osnovne življenjske funkcije pri sebi, da se s tem ukvarjaš. Zdaj sem se ukvarjal s tem, kako mi ne bi prsti zmrzneli na nogah. In sem migal s tistimi prsti, ko obseden, od kar smo šli ven iz šotora. Spomnim, da sva stala tam v temi, ker mi smo štartali ob 10 zvečer iz južnega sedla. In smo stali, nekaj časa je celo zgleda, da bomo po noči prišli gor. In sem rekel, da imamo ostal od konja. Jaz bil, mislim, kaj videl je bene, mislim, da najverj s tem. In najšta piramido temi. Ja, smo stali pod južnim vrhom v temi, Matej Flis je šel malo naprej. Kako še malo? Ja, bil za zlačno sva s tistem snegu tam in on mene vpraša, če me kaj zebejo prsti sneg, ne, bolijo me tako me zebejo. Mi lahko mene nič, ne. To sem dva odrezal, kar je prašal. S tem se ukvarjaš, ne, potem so bili recimo taki hecni momenti, ja veš, sem snemal tisto Hillaryjev stopno, pa tega Mateja Flisa in ker so tiste kamere z enimi malimi knofki, sem dal rokavice dol, da mu snemal in pol on, jaz ne vem kam je bilo kadrače, zelo hitro, je kar tam stal sred tizga, ne, z ono roko gor, in pol pa nisem hotel reči, te, ne, veš, ker je tonsko uničil posnete in sem gledal tiste svoje roko, sem rekel, tole ne bo fajn, ne, ampak kot vidite, ne bilo. Potem se spomnim nad Hillaryjevo stopno, da sem pa že res vedel, da ni prepreke, da ga ni Boga, da me ustavi, da je vreme bilo v redu.
je bilo pa hecno, ker sem si posvetil, ko bi bil kje v Kamniški, ne, ali še sneg je, jaz hodim, isto je, ne, in pol si reči, ti mir, ne, zber se, ne, reči, in pol so taki valovi euforije in tisti valovi, ko hočeš ostati trezen in s tem se pol boriš, ne. In jaz imam še eno težavo, jaz zgleda, da me ta želja nese gor, nazaj grede pa seveda pride do tega, da telo ugasne, če ni dovolj energije. Ne. In meni se zgodi to, da mi smo se vračali in smo ugotovili, da smo pozabili vzeti kamne z vrha. Kamne, za spomin. Ja, ampak itak jih ne bi mogli, ker je bilo toliko snega gor in potem smo se ustavili tam na nekih 800-700 pod južnim vrhom in smo tiste kamničke nabirali in jaz sem rekel, dej mi urdelati v ruzak, da ne bom snemal ruzaka in to. In to je zadnje, kar se spomnim, naslednja stvar, ki je, da sem sam tam. Ne. Še ona dosta gleda zginila dol, Gregor je gotovo, da ima težave s prsti in sta laufala. Nista gledala nazaj in jaz sem po moje zaspal v tistem snegu. Ne. In ko sem se zbudil, takrat nisem več tega dodatnega kisika uporabljal, sem hotel iti dol in sem gotovo, da ne morem, ne. Da ne morem se na noge postaviti. Ne. In potem sem se tako polit in drsel dol in je fajna, veš, ko imaš, jaz sem imel takrat 13 let, alpinizem za sabo. Če ne bi, verjetno, ne vem, bi te zagrabila panika, takrat pa čist nič. Ne. Jaz sem sam vedel, da moram pred dol, edin kar veš na živce, ker je nekdo na nekno stokal za mene. Ne. Ali ko sprašuješ o teh nekih nazivih. Ja, nekdo je stokal, jaz sem kot, kdo je to, nekaj že nekaj, ne, ali to je, neko jamranje, veš čas. Ne. In potem sem gotovo, da sem jaz to. Ali še take stvari imaš. Ne. Pa potem še naprej so bile zanimljive stvari, jaz sem pol še tisti ruzak, ki sem ga imel, ko ni bilo nič noter, mi je bil pretežek in sem nekaj časa gledal tam tist proti južnemu sedlu in sem rekel, če bi se jaz tu naribil, pa letje, pa bi se spustil dol, pa da mi najem rabo hoditi, pa dajš, ne. Pa me je nekaj mi je reklo na serige, ne. In pol sem vse, veš, sem rekel, bom pa vse ruzak vrgel dol, ne, sem bom pol videl, kam gre, ne. Na neko skalo se pospnem, to je višina, ne, veš, tu si čudno, ne. In složim tisti ruzak, tisti in 2 kilometra dol, ne, kaj še je pa našel, da me ga prez, čez južno steno je res te leto, da je direkt skoraj v bazen. S kamni vred ali brez? Zasem, vse sem pol dobil ta ruzak. In pol sem rekel, aha, sem rekel, ne smem, ne, ampak čez 5 minut, veš, kaj pa, če bi vse en sej, aj še ruzak ne zna, jaz pa bi mogoče, ne. In sem se vsedel na rit, dobil pospešek, in ko dobiš pospešek, kaj narediš, človek se dereza, mi refleks na noge dol, ne. Se zapičil, me je vrlo česo, obrnil v zraku in sem vedel, da se moram ustaviti sepino, če ne je konc, to je bilo na 8, 200, 8, 300, ne. In sem se skoraj ustavil, ker prišel še tisti nek drug moment, me je še enkrat zarolil in potem sem se ustavil in sem to sem rekel, zdaj pa sem ne spusti tega, pa ne omedlet, ker bo šel, ne. In nisem, ne, sem se pol nekako splazil do unga. Tako da sem se imel fajn gori. In jaz sem pol, veš kaj, jaz sem mišljal, mene je neka možganska kap zadela, ker jaz ne kontroliram več nog, ničesar, ne, to mora biti nekaj s tem, ne. Sem se nekako, smo pol skupaj, ona sta nam počakala pol na 8000 metrih tam pri Šotoru, pol smo šli do 3. višinskega tabora, kar tam na Lovce, odko, na vzhodni steni, jaz sem pol tam ostal čez noč, ona je dosta šla dol, ker pač se mora čim prej do zdravnika priti in zdaj en šerpa je bil tam, ker so pol te šatore že kar za nami pospravljal neki. In jaz sem snel kapo v šatoru, ne pol nisem več našel. In se spomnim po noči, da sem mislil, kaj ta človek moko stresa po mene, zakaj celo noč ta hudič nebarski mene zmokil. Ali nisi tok, da bi se k step spravil pa pogledal. Zjutraj sem se zbudil 5 cm pod snegom, ker je on odprl od zgoraj tisto lino in daj za zračenje in je vse letel na mene. In potem sem šel dol, ne, to je bila agonija, ne, tam so neke fikse in tiste fikse sem dal skozi in potem priješ to zahodno dobel, ker je bilo stravno, krasno bilo s mučkami. In sem šel 10 metrov po snegu, pa 10 metrov po snegu in prijem šotoru, ker sem bil tešerpen in sem dal nekaj za jesna, jaz nisem mogel jest. In sem se zavlekel en šotor, tako do polovice to je šlo, noter je bila taka vreča s temi zdravili in za sem tem in sem nekaj našel zdaj tam neke kofeinske tablete, vem, da so en požor, da bom 20, pa tudi z kofein rukno, pa bo je pa od spodu ugotavila, kaj je bilo narobe, kjer žila je šla v glavi, da jaz ne čutim moke, ničesar in ne more več biti. Se to res lahko pride. Ja, jaz sem razmišljal, da je... Pa dehidriran, pa vse skoraj. Ja, no.
V glavnem, tablet nisem našel, sem pa našel eno piksno, ki je bila neka glukoza, ta naš zdravnik je vzel za bolnike z rakom, da je nekaj, kar zelo tanko čelo absorbira tiste, ki ima recimo želočnega raka in te podobne zadeve. In jaz sem tist nekak je bilo zmrznil, vse sem dal noter, da sem otajal, tist malo, kar se je otajal, sem jaz popil, čutil nisem nič, ampak sem vedel, da moram priti dol, ker je bilo pol neko poslabšene vremena, pa tam te noben živ bok ne spravi. Ampak, ker sem stal na noge, jaz sem bil kot cukr mi je manjkalo, to je bilo vse. Ne? Pa sem šel ko čist normalno delo. Potem, ko sem se nazaj gledal, seveda v petih dnevih nisem pojedel nič. Popil nič, pojedel nič in pojedel nič. Zato, ker ko prijaš v šotor, ti dodatna energija vzame to, da ješ in piješ. Jaz sem prišel, jaz sem rekel, sem jed mi dejte, tist, kar imam, nimam pa. Ne smeš tega. Ja, to je pa njel drugo. Ja. Zdaj, bil si pa tudi v bistvu na enih teh zadnjih malo večjih odprav. Šef odprave je bil Škarja. Ja, to je bilo na Davlagirju. Na Davlagirju, ne. Mm-hmm. Kako je ta dinamika recimo v taki veliki odpravi? Kje ste se najbolj rekel jel, kje je bilo pa največ razkajan? Ta odprava je bila najboljša. Ta odprava je bila za vse, ki smo bili tam, mi smo se imeli fantastično. Ste preigravali on Šraufov stavk od preljubi do Vlagiri, nikar ti mene ne buzeriri, se ne sekiram več osebno, če te nisem ne, ali posebno, ja. Če te nisem zlezel prav osebno, ali kako že ne? Mi smo bili takrat, to je bila posrečena kombinacija starejših, ali pa, da rečem starejšega, ki bo bil grošen s nami, tudi Davo je bil, sem ne prišel domov. Sedmih mlajših ljudi, da tako rečem, ki so imeli en respekt do teh. Ne. In mi smo, zelo smo obratili Viki, čeprav na začetku nisi delali tako. Ne. On je bil na začetku čist grožen, kaj ima to zelo bolj zraven. Ne, ker je bilo, mislim, to so bila ona nora leta naša, ne, se spomnim, mi smo prileteli v Bangkok z avionom, pa zjutraj samo tiste dve uri, da bomo šli naprej, ura je bila sedem, ko smo bili bliže fest pijani. Ne. In tako je šlo to naprej, ne, v Katmanduju, pa jaz vem, da sva šla s tem kolegom Dušanom Polenikom ven, sva prišla ob petih zjutraj nazaj, ko je Škarja trkal po vrata iz sobe, da moramo iti, če imamo spakirano. Ne. Še mi se spomnim, da smo prišli v Pokaro, potem z avionom in greva midva na ta avtobus, ki nas bo pol peljal še do tam, kjer začnemo hoditi, da smo mačkaste in pride na tist avtobus in se gleda Mileno Zupančič. Ne. Se smo sam pili, ne bilo nekaj drugega. Še bom čist tiho, kaj je to, ne. Ampak je bila Mileno Zupančič, je šla pod z nami, kot ambasador UNICEF-a. In potem smo se tam na poti skregali med sabo, skroz stepli. Ker je Peter Mežnar pokojni trdil, da so eni Sidney Fryer v alpinizmu se segel, da niso in potem se to razvilo ven skor pri te. In Viki Grošlj in Tone Škarja sta zgroženo gledali, sta mislili, da to so bili pobili med sabo ali kar kol bo. Ampak smo se, to je bil, za jebancija nosto, ampak smo bili kolegi. Ne? Več, tudi recimo, vse se nam je zalomili, mi smo 14 dni hodili do Vlagirja. En teden po civilizaciji, takoj, ko smo prišli z civilizacije, se pa začelo vse na robe. Ne? Najprej se v eni ljudi zbolel, Grega Lač ne imel 41 vročine, pa ni bil edini. Ne? Jaz se spomnim, Damjan Meška je bil nas zdravnik, takrat z nekimi antibiotiki krmil. In v nekem momentu je bila hecna, ker ni več vedel, kaj bi naredil. In gre v šotor, ja, tudi, kaj ti misliš, da je bilo treba narediti? Čakaj, malo ti si zdravnik. Pol smo šli tako naprej, glavnina se je premikala, zdravi so se premikali naprej in jaz bi lahko šel z njim, da sem bil zdrav, ampak sem imel to smolo, da je en sod nosačem padel, ko sem čez nek sneg poskušal priti v prepad. Ne. In sod je bil številka ena in kdo je označeval sode, ko na Planinske zveze, ko smo to pripravili, da sem se rekel, no, ena bom jaz. Ne. In šel številka ena iz leta dol in sem bil brez opreme. Ne. In sem si sposobil, da mi lahko da ena iz okna posodi. Pa sem imel sreče, da je ravno Grega Lačen premale čevlje nabavil. Sem s tistem dolgo, ko sem bil prav, a bi mogoče imel električne rukavice. Ne. No, sem Šeler Hlačen. Zdaj, jaz sem prišel s Šeler Hlačen na vrh Delogirja. Je Kovčič, Jaka je, Tomaš Kovčič je rekel, da tak ne gre on na kotovo sedlo po zimu. Tak, tako što so bili.
In potem se spomnim, ko smo bili na nekem snegu, smo taborili, oni glavnina z Vikem Grošem se je že prebila čez francosko sedlo, pač v bazo. In ta Dušan Polednik nesrečni je tam stikal po nekih sodih in je ugotovil, da imamo pivo v teh sodih. V enem sodu je bilo samo Raško, ne, ki je bil tudi sponzor Raško. In je tisto pivo potalo, tam smo se razdelili, še to škarja, nimo nič poroti, smo tam na soncu sedeli, še nekaj fotke pijemo to pivo, čakamo, da pridejo po tipu sarja, ali kaj da bo, ne, še da nosači se vrne in se spravimo čez. No, in potem pridemo v bazo in Viki Krošle reče, no, zdaj imam pa jaz ono presenečenje, ko smo vendarle prišli v bazo. In gre do tistega soda in prazno. Veš, kot da ta dobrodil je bil, vsi smo si ga zapomnili na jednoj šoli. Pošteno smo garali, a veš, tudi se recimo zgodili, mi smo prišli v bazo in takoj Grška odpravša, da ima ok, en krt, zdaj nam vrl. Potem, ko smo bili na gori, 20-30 metrov nad nami, ena francozina umrla. Pa šerpa, preprosto zato, mislim, to je bilo zanimivo, ne? Čisto neka nova izkušnja. Sonce je sjalo, popolnoma, nobenega snega. Na poti je umrl, na poti. Gor. Ja. V bistvu, zelo veter je pihal. Mi smo bili narazo postavljen na grebenčko šotor. Uh-huh. In jaz vem, da smo čisto izmučeni prišli, trije smo bili v tiš šotor, se usedemo not in bomo se nekaj skuhali, ampak dajmo se samo malo spočiti prej in zdaj v teh šotorih ti nikoli ni fajn. Ne? Tam je po meni tako prijetno postalo, veš, v nekem momentu nič mi ni manjka, sem prijetno, sem bil utrujen, kar se spal bi in potem ta duš pravi, a nimo mi nek slab zrak, no, to sem bil poznan. Manjka nekaj sigra. Hoče pred vrata, tople smo imeli snega, ki ga je tist veter prinesel. Uh-huh. In smo pol komi tist sneg z nogami nekako luknjo naredili in zbežali dobesedno iz šotora, ne, in pol dol v dolino. Ona francozina in on šerpa nista, sta se zadušili. Kaj sigra? Ja, zmanjka, če izpodihaš ga, ne. Oje, brej. Pol smo recimo imeli s tem blažnim stresom, enim kolegom, to je ta z išjasom, ki zdaj, mislim, ni išjas, hernija v bistvu. Pa tvoji svetovalci? Ja, tudi moj pulso kolega postala, takrat je on na višini 7400 metra dolgo to višinsko bolezen, možganski edem. Jaz se spomnim zjutraj, da mi bi morali proti vrhu, ne? Prva trojka, ki je to priložnost dobila, pa je bilo nekaj črno okrog. In sem jaz rekel, dajmo mi poklicati baza, oni oddalič video hrib, da bojo povedali, je to samo en kupček na vrhu ali je to neka fronta. Ne? In iščemo tisto postajo, iščemo, ne? In opazimo, da ima ta Blaž v žepu tole, vetrovke. Ne? In sem rekel, Blaž, kaj tem, zakaj ne poveš, da imaš to? In je imel gotovo, bil, ne? Ni vedel sploh. So tiste dereze dala gor, pa so ga nekako na štrik prevezala, spravila do... Ištene, dobro. Ja, v bistvu je pravila kar nekaj časa. Tako da ta dologir je bil odprava, ker smo se vsi nekako zelo se radi spominjali, tudi kolegi smo ostali potem. Zdaj smo sicer že precej gostobesedna, ampak mislim, da moram vsem tudi kaj še v pisanju reči, Kugija, kako si ga obrajtal, si ga uspel prebrati, si se prebil čez njega? Pa nisem kaj dost bral, moram reči, da Bolj Henrik Tuma se mi zdi. Kugi je bil... Kugi, na nek način se mi zdi, da je imel tak pokroviteljski odnos na te Slovence in teh ne. In ti Slovence tega nikoli niso znali prav razumeti. Ne, da bi bilo se fajn na zadnje šape že takrat postavljati. Henrik Tuma je bil pa tisti, ki je recimo loško steno splezal. Zaplotnikova pot? Ja. Fajn stvar, zelo iskrena, še danes deluje fajn, sveže. Pa Groštove knjige, takole na kakšne odpravi si mu lahko povedal, kakšne svoje mnenje? Ja, jaz sem odraščal v Groštovih knjigah in v teh odpravah, ki jih je on na nek način populariziral. Mm-hmm. Tako da, mislim, nimam nekih pripomb. Ja, ja. Kaj pa Bernadette McDonald? To pa, mislim, vem, da kaj počne, ampak... Si bral te alpske bojevnike nisem? Ne, nisem. Ok. Zdaj, v pogovoru za bukvo, ne, si tudi rekel, da je en tak tvoj motiv, da bi ustvariš nekaj, kar bo vplivalo na ljudi, ne. Zdaj, kako gre pa to skup s tem samotnim alpinizmom? A ima alpinizem nek smisel tudi za druge ljudi? Ali pa, če te tako novinarsko vprašam, mislim,
a bi moral biti v alpinizmu tudi kaj v športnih poročilih, kakšna beseda, ne? Gledaj, kar je, je tako hecno predstavljeno. Ne? Jaz ne vem, a je alpinizem res toliko čudna stvar, da se novinari ne morajo pet pojmov razjasniti. Najbolj sicer to vidiš pri nesrečah, ne? Ko ti zbereš, ti ni jasno, kaj se je zgodilo, niti kje se je zgodilo, a veš. Zelo osnovni pojmi, kot je to nesrečno prosto plezanje, še dan se nače soliranje. Lahko milijonkrat razložiš, v čem je što, pa nekak ne bojo pogruntati. Ne. Jaz mislim, da je bolj kot to, da je, seveda je, alpinizem je atraktivna zadeva, tudi drugač je fajn, da se predstavi ljudem vse, ali što, kar počnemo na sezadnje, delamo tudi zato, da bi drugi lahko prepoznali kaj vrednega v tem. Ne. Ampak mislim, da mediji za novinarstvo niso te novičarske zadeve, ne. Ali što, ni to neka novica, pa niso to neke olimpijske medalje, s katerimi so začeli pa nehali zelo hitro. Ampak da so to filmi in knjige in da je to medij, kjer lahko predstaviš alpinizem. Imaš kakšno mnenje o tem, zakaj se humor je v princip, skratka, neposreden spletni prenos, recimo, ni prijel niti v svetovnem merilu, ne pravzaprav? Jaz do tega nisem niti toliko zelo kritičen, ker smo tudi mi ne, to veselo zelo rabljali na Everestu. Ne. To smo pač... Mislim, alpinizem je toliko tvegana zadeva, da se tega, da to neizbežno pripelje do žalostnih koncev. Mm-hmm. Do nekega gladiatorstva, kar je upno. Pa ste imeli recimo scenarij za to, če se bo kaj tazga zgodilo, kako te takrat odreagirali? Mislim, da ne. Ni nihče na tam. Ne spomnim se, da bi imel. Prav ne spomnim se. Ali še tudi, brej razlej začneš govoriti neumnosti, ne? Če hočeš nabijati to število klikov in paziti na gledanost, te zanese. Grif? Kako je prišlo do grifa? Do grifa je prišlo tako, da sem jaz delal v enem založniški hiši, ker smo se votili izdajati... Ti si Automoto magazin najprej? Grand Prix revija je bila, Miran Ališič, domov so šolc na fakulteti in potem je odnosno Auto Grand Prix in se skupaj smo da. Jaz sem nekaj časa pokrival motociklizem, sem hodil po teh dirkah, Šahala, Malezija, Brno, Češka, Barcelona. Pa si se najdel v tem, ali kaj? Pa jo, nekaj časa sem izdel fajn, se s motorje ne vozim. Pa si nočil vne, ki so mi šival? Ja, ne, jaz sem delal, jaz sem bil z Michaelom Duhem eno uro, sva se sproščeno pogovarjala pred dirko, na kateri on postal prvič svetovni prvak motociklizma. Z Wayneom Rainijem sem delal s Kevinom Švancem, s vsemi temi, z Aleč, ki so kasneje, oziroma takrat bili svetovne zvezde. Bil sem tudi na dirke 500 mil in Indianapolisa, direkt bil sem najprej v Nepalu, prišel domov, letel v Malezijo na to dirko, prišel domov, letel v Indianapolis, 500 mil gledal. Kar je bilo vredo, ker sem pola Newmana videl, ne, štega igralca, ne, kar bi še živ, jasno, sveda, ker bo solastnik ene ekipe. Spomnim, da smo stali tam pred njegovim avtodomu, taka ograjca je bila, in pol on tam nekaj 10 metrov stran se pogovarjal, ne, in se množica nabrala, in pol Američan prav drugemu, kaj pa je koga pogledal, prav on, pol Newman, ne, hey, he used to be an actor, kao, ne, prej. Te stvari so mi bile fajn, ne. Še tudi Dragiča, ne, mi je bilo strašno fajn delati, ne, svoje, ne, sem še letel tisti Phoenix. Ampak pri grifu kaj, ste imeli vse eni idejo, da se bo prijelo bralstvo, da bo zadeva šla do široko in tako? No, veš kako, to je, grif nikoli ni delal z nekim silnim plusom, ne. Jaz sem bil tam nek medijator med direktorjem in vsem drugim in jaz sem spretno te, pa manj spretno prikrival dejanske rezultate prodaje, izgube in to. To je bila moja naloga, da sem govoril, da tek što nismo. Ne. In žal je prišla tista gospodarska kriza, ki je to podjetje, v katerem ta založniška hiša je prišla v hude težave in ni mogla absolutno nekega denarja si privoščiti, da bi ga zavloževala še 5 let. Pa tudi to plezanje, nekaj let smo prehitro umrli, kako je to silno razcvet, da živelo to športno plezanje. Čeprav mislim, da kaj več bravcev ne bi. Tam v opisu manjka recimo planinstvo ali pa gorništvo, je to kakšen cinizem za to skrit? Ali... Ne, mi smo startali z idejo, da bomo delali
alpinizem, športno plezanje, potem seveda, ker ni bilo dovolj kupcev, smo to širili. Ampak stvar je taka, veš, nekdo, ki se ukvarja z gorskim kolesarjenjem, ne bo kupil zaradi enega članka cele revije. Si tle srečal Urbana Goloba ali si že tle imel? Ja, ne, pred Grifo. Ja. On se je zelo hiter ponudil, da bi fotografiral. Boratova kolega, ki so predzavce dobili. Kako si gledal na njegovo fotografijo? On je imel zelo... Zelo rad je to delal. No. Mm-hmm. In rad fan stvari narediti zaradi tega. Tudi zelo se je potrudil, ne? Ja. Vesel na štrikih, neverjetno dolgo. Ja. Čakal, iskal. Ne. Ne, fajn je delal. Imel dobe, ki je delal tako modno, veš, tisti široko koti, pa dolge roke, pa to, ne, to se nam je vsem delal takrat fajn, ker smo videli National Geographic. No, ampak, kakorkoli, takrat ste dvigali nivo, breko, hribovske, antične fotografije, res zelo visoko, ne? Meni je hecno, veš, ker recimo ta grif, jaz sem bolj malo pozabil, ne, sploh tist, kar je mim, zelo hiter dam nekam, da eno skrinico, kjer čepi, ali pa ne, tudi doma ni bilo niti enega grifa, ne, ampak bih, v ponedeljek sem bil na tej steni v plezalnem centru v Ljubljani, ki prišel nekaj, kaj tako na videz poznam, pa ne vem točno, kam bi ga dal, in mi je rekel, grif je upa res fajn stvar, imam vse številke doma. In to sem videl recimo pri teh mlajših, ki sem še v Grosuplju, ki sem tam res stanoval, sem hodil na umetno steno, sem imel, da so se tisti grifi neki pojali tam in sem enkrat enega smrkavca vprašal, kako pa je to grifa, ne poznaš, kako se mi je fajn zdelati. Jaz sem imel, no, zdaj moram povedati, ko jaz sem bil tudi naročni grifa in veš, da mi jih je pol vse odnesel. Tle je bil gost Luka Lindič. In sprašal sem ga o tem, če ga tudi zanimajo predhodne zgodbe, pa tako naprej. In jaz sem imel grife spakirane lepo v garaži, žena me vsake tog časa matrala, kaj zdaj s tem, bomo to zdaj kaj spravili, ne? No in Luka Lindič je odpeljal vse te stvari, ne? Bomo kdaj jih videli na spletu? Ne, jaz sem... Kakšna varianta tega? Jaz sem bolj ali manj z novinarstva šel. No, ampak te te stare izdaje, da bi jih uredili nespletno nativ, ali pa kaj danes ga? Nimam jaz avtorskih pravic za tega, to me je Francis Salen že spraševal. Jaz nimam avtorskih pravic s tem direktorem, ki pa zdaj ne govorijo več, ki bo odpustil leta konc leta 2015. In je zadeva končana. Samo mogel drugi mogoče umešati v zgodbo. No, ampak veš, kako sem bil spod Rafa na ročnih Playboya? Vi ste takrat enkrat spomlad crknili, ne? Mi smo glih plečali enoletno naročnino, ne? Aha, ja. In pol je bilo treba v bistvu, pol pa prišel dopis, ne, da se je bilo treba odločiti, ali naročiti avtomoto, ali karkoli, ne? In mene takrat v tistem času nekaj ni bilo doma in dva meseca, in se sedaj nisem odločil, pol sem dobil domov Playboy. No. In imam vse kam za tega, ne? Je bilo... Ti sam rečem, zaradi intervjuje. Ita, ima to, to itak. Ne, že smo isti. Ampak prav velik alpinist pa niste slekali v Playboyu? Ne, nekaj smo se pogovarjali, ampak pa nismo prišli prav danes. Pa se to ni bil moj del, kaj sem dejansko. Ampak tvoj del, ki je bil poln svetnik? Ja, tisti sem nekaj časa pisal. In potem seveda kolumne in potem pogovori. In pogovori definitivno so ti zelo ležali in to. To je bila edina desetka, ki sem jo dolgo na faksu v svojem življenju, je bila, so bili intervjuji v okviru novinarstva. Si se recimo, ali pa se tudi še zdaj delaš, daj kakšne intervjuje in tako? Zdaj na zadnje sem naredil z Romanom Benetom pa Nive Smeroj za to, za konce v Širuga revijo, ki je šla. To si želel, ker nisem poznal. Sem zimproviziral v italijanščini. Se dobro pripravljaš na te stvari? Ja, načeloma ja. Mislim, zdaj kakor za koga, ne. Za šport mi gre dost hitar, ker sem v tem. Če pa delam kakšno literaturo, gledališče, pa Bog ne da ekonomijo, politiko, ti spomnim, zahtevamo več priprav. Zdaj, če je na moškem delu tada je golo, v ženskem delu pol Vesna Milek, si napisal eno ne preveč prijazno kolumno v njej. Ja, odkar je internet, to potem kar ostane. Ne, ona je takrat na eno recenzijo oziroma kritiko teh moških revij, te naše založniške hiše napisala, meni se zdaj to zelo nehigienično, ne, veš, da
ker nas, nas je nekaj ljudi od tega živel. Ne? Zdaj, da ti po reku dariš, potem osem vrnil sem to. Vrnil, skratka. Ja, ne. To sem se naučil. Kdo od starih alpinistov, no, ali pa ne nujno od starih alpinistov, bi si pa zaslužil še eno tvojo biografijo, recimo? Ali pa te bi jo z veseljem napisal, če bi imel cajt? Pa se, ja, jaz mislim, da so alpinisti toliko pismeni, da to sami ne bi bilo. Čisto vredo. Poleg tega pa alpinizem je taka dejavnost, da človeka presili v razmišljanju, ne, o ocenjevanju zdaj, razsojanje, kaj je prav, kaj ni, kako je. Ampak, kakšna čestnova zgodba bi te še potegala, se ti zdi, da je bilo že vse povedano okrog tega? To čestnova zgodba je meni zelo žalostna. Ne? Jaz poskušam čim manj razmišljati o tem in vse, mislim, ali to je tudi zgodba o Slovencih, ne, in, in o tem, kako grejo tja, ker je ponavadi toplo, ne, in, pa klient zgleda načela. Zdaj pa bo odlikovanje, ne, ker je sporno z teh razlogov, prvi zato, ker dejansko ta spodna rodce žal ni dokazan, vedno manj, in drugi zato, ker je lagal, kar se tistih diasov tiče, ne, veš, to je pa nesporno lagal. No, ampak odlikovanje je dobil za svoj športnega plezanja, kjer je pa njegov, pa ne da bi ga branil, no, ampak sem predvsej tudi sodeloval pri tej zgodbi. Tle pa pri športnem plezanju je pa zelo, zelo odločilno odlovanje. Zdaj, za športno plezanje dobiš državno odlikovanje. Seveda, itak. Vsega vsi to ga dobil, ne? Vsega dobiš, zdaj, ko boš. Vsega dobiš prišeljno nagrado za to, če podoviš psa, ne? Tako da, ja. Ki si klej pri knjigi si rekel, da zdaj zitak veš, da ne boš več nobene nagrade dobil, ne? Ja nisem, ja. Pa odslej naprej praviš nekaj, si se, bi rekel, prodal in šel v en malo bolj komercialen žanr, ne? Ampak, ne vem, želuješ to? Jaz upam, da ne. Ne, glej, to je, jaz, ta banda se je zafrknila, ko mi je dala nagrado, ne? Jaz sem takrat kontent, kot bi se rekel, bo Primorsko čist notranje, jaz sem pozadovoljen. Jaz sem pol mislil, da bom vedno dobil te nagrade in se bil naslednja knjiga, pa pol naslednja sta bila rahla šoka, ne, ker nisem dobil, to sem prebolil. In zdaj mirno živim, ne, veš. Meni je samo hecno, ne, in o tem sem tudi pisal že, da recimo ta knjiga Jezero je bila najbolj prodajena knjiga lanskega leta, ne, v konkurenci priročnikov, kuharskih knjig, vsega življa, za duševno zdravje, vsega, ne, kar je v konkurenci s tujimi kriminalkami, pa ni poceni napisana knjiga, ne, veš, kako hočem reči, nisem se spustil pod nivo, ne, in v tem, to se ni zdelo vredno nikomu moment, recimo od teh, ki dobivajo proračunska sredstva za to, da govorijo po televiziji in to. To me, ne zaradi mene, to se mi zdi zaradi njih samih gorniških budnosti. Ko pa je, se recimo, je gorniška srednja odreagirala na tole knjigo, si dobil kaj spodbudnih besed? Ja, ja. Od vseh kolegov moram reči, da zelo pohvalno, pa tudi, ko grem do ta plezalni center, pa ker se čujem, te ljudi so navdušeni. Ampak bi dobil za nagrado, da bi bil urednik Planinskega vestnika? Sedi Brian, jaz sem šel z novinarstvom, ker je to zelo depresivno početje. Ne? Ljudje vedno manj berijo in tega trenda se ne da ustaviti na nek način. Veš, zdaj priživijo oziroma prosperirajo neke revije, ki so zelo kvalitetne v svetu, govorim. Zato je neka niša, ampak v Sloveniji preprosto za to ni denarja. Uh-huh. Če jaz primerjam honorarje, jaz sem leta 2000, eden od razlogov, zakaj sem šel jaz v literaturi, je bilo, da sem gotovo, da si moram ustvariti neko rezervno varianto za čist služiti denar. Ja, ja. Zdaj, prej, jaz mislim, da nisi čist slučajno omenil, ne, Milena Zupančič. Zdaj, če sem prav z gruntov si zaključil ali njeno biografijo. Jutri do povdne bom šel še enkrat čez, ko imamo urednika neke pripombe in bom pogledal, kaj misli, da je bilo treba spremeniti. Je v njej tudi ta zgodba, kako je lobanje bobirala iz grobov in tako naprej? S tem se začne, v bistvu. Moram reči, jaz sem pol to preveril pri mojih sorodnikih, starih in tako, in noben ne pozna te zgodbe, ampak ja, zanimivo. To imajo neobičajne bohinske vire, ja. Pa še nekaj, mislim, To sva delala od lani, od predlani. No. Predlani novembra sva začela
In zdaj bom končal. Da imam praznično končati, ne? 8. Ja. Februar, France Prešeren. Ne, mislim, presenetljivo glede na to, da... Ne, pričakujem, ja, da boš recitiral. Ne. Sto, da te... Čeprav zdaj moj sin se je zdaj v šoli moral naučiti v 9. srednjo osnovno šolo, se je moral zdravljica naučiti celo. Tako da je, mislim, da je lahko se recitiral. Vse po delih, no. Prešeren, čeprav postane skeptičen do teh nacionalnih herojev, ki jih posod omenja, si rečeš, ne, če pa vsi govorijo, da je fajn, pa pa... Ampak je, ne. Dejansko je dvigno nivo pesništva v Sloveniji in na svetovno ravn spravo in mislim, držijo nekaj pesmi, ne, tako kot Cankarjeve Klapce in tako naprej še danes aktualne. Ok, dajmo s tem končati. 8. februar, to je tudi krati rojstni dan Planinskega vestnika, tako da bermo, berte čim več, ne, predvsem pa hodimo v hribe, ne. Ja, pa zdaj bih nekaj in četrta stopna. Dobar, to je. Ja. Hvala za ta lepo zavljiv in hvala za vse. Evo. Ja, sorry.